Lep pozdrav, drago moje šmarje v jogi za celostno zdravje. In danes imam pripravljen za vas poseben izziv. Vinjaso oziroma to dinamično prakso, ki smo se jo učili in nadgrajevali skozi več naših posnetkov, bomo izvajali na način, da bomo povečali število izvajanj in tudi bomo izvajali samo formo na nekoliko hitrejši način. To je zelo super, če se mogoče odločate za jutranjo prakso, svojo lastno prakso joge, ker zjutraj je fajn, da mogoče malo prebudimo telo in da malo hitreje, zato da se zadihamo, malo povečamo srčni utrip, lahko se celo rahlo prebudite in je fajn, da prebudimo tako na ta način svoje telo. Gremo kar 5 ponovitev, malo na hitrejši način, ne bom preveč govorila med samo vinjaso, ampak res, vi samo bodite natančni, da res ustvarite poudarek na hrbtenici, da lepo ustvarjate to trakcijo hrbtenice in na koncu 5 ponovitev te vinjase morate imeti občutek, kakor da ste nekako zrasli, kakor dobesedno, da ste zrasli iz svoje hrbtenice. Pa gremo kar na začetek blazine. Že v začetku fajn ustvarimo popek not, prsnica gor, teme glave, medlopatični del aktiven, pa ker gremo vdih, dolgo telo se vlečeš gor, izdih in počasi vretence po vretence, vretence po vretence. In bo z rokami, tu smo fajn, se vlečemo iz hrbtenice ven, vdih in izdih, vdih, izdih, rotacija, ena smer, vdih, izdih, rotacija, druga smer. Imamo fajn, odpremo kolena, imamo odpiranje kolkov, izdih, fajn se vlečem iz hrbtenice navzven. In tu vdih, izdih, gremo v stranske, fajn se raztezam iz hrbtenice navzven. In druga smer, in iz hrbtenice navzven. In tukaj vdih in hodim z rokami in počasi, lahko z glavo malo sprostite, vretence, povretence. Vretence, povretenece. Dolg iz te hrbtenice vdih in izdih. Druga ponovitev. Vdih, izdih, vretence, povretence. In gre tukaj, fajn vdih, iz hrbtenice se vlečem. In izdih, vdih, rotacija, izdih, vdih, rotacija, izdih, vdih. Odprem kolke. Fajn, zaprem hrbtenico, izdih, dolga hrbtenica, vdih, deska in izdih, vdih, stranski razteg, vdih, izdih, vdih, hodim in počasi, vrtence, povrtence, vrtence, povrtence, vdih, izdih, meni je že vroče, tretja ponovitev. Vdih, izdih, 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 vdih in fajn, izdih, vdih, se vlečem, izdih, vdih, izdih, odprem, izdih, vdih, izdih, vdih, izdih, vdih, izdih, vdih. Hodim nazaj, počasi, vrtence, povrtence, vrtence, povrtence, dolgo telo, vdih, izdih, četrta ponovita, vdih, izdih, počasi, izdih, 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 in tu, vdih, izdih, vdih, izdih, rotacija, vdih, izdih, rotacija, vdih, izdih, vdih. Vdih, izdih, vdih, izdih, vdih, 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 vdim, počasi, vrtence, povrtence, vrtence, povrtence, vdih, izdih, 5. ponovitev, vdih, izdih, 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 izdih,
Vdih, izdih, vdih, izdih, izdih, vdih. In odprem. In to izdih. In vdih, izdih, vdih. Izdih, vdih. In vdih, top. Top. In počasi. Vretence po vretence. Vrtence, vrtence, vdih in izdih. In samo malo umirim dihanje, umirim srčni utrip. Počutim svoje telo. In to bi bilo za danes vse. In se vidimo prav kmalu. Vse dobro.